Z mladimi je vedno zelo lušten igrat. Je res, da smo starejši igralci ponovati ravno zaradi tega prvi na setu, pa zadnji na vrsti. Ampak ta mlada, sveža energija, predvsem je pa tako, ko si z otrokom v kadru, v bistvu nimaš šans. Zato, ker otroci so toliko v stiku sami sabo, da... In to je sploh pri tem filmu. Sem pri obeh glavnih likih, to na vseh snemanjih, res občudovala.